Pozdravljen, pozdravljena, živjo. Tokrat se oglašam v slovenščini, ker gre za pač konkreten lokalni problem, lokalno propozicijo, v bistvu načrt severne obvoznice mesta Kranja, ki se naj bi celotna obvoznica premaknila bolj, mislim, da bolj severu, skratka. Premaknila naj bi se in naj bi nekako tole čez šla. To je v bistvu v parku za mojo hišo, kjer je tudi začetek parka skulptur. Tako da se jaz obračam z konkretno prošnjo in konkretnim pač opozorilom in prošnjo mestni občini Kranj, gospodu županu mestne občine Kranj, gospodu Rakovcu in skratka vsem pristojnim urbanistom, ki so sprejemali to traso, torej s katero se absolutno ne strinjam, s tem začrtanim, s začrtano traso se absolutno ne strinjam in pač želim, da se nekako stvari dodatno premislijo, da se pravzaprav omogoči, da se razširi eventuelno obstoječe linije, da se promet premakne na že začrtan obroč Kranja, ki ga in že imamo okoli, samo da se morda napravi več dodatnih žil, dodatnih smeri, ki bodo ob teh urah, ko je veliko prometa, se pravi med 3. in 5. ali še 4. in 6. uro, pač v teh urah, ki so problematične, kritične, da se postavi v bistvu panoje, ki so vodeni z AI, z umetno inteligenco, v bistvu, ali pa ki so povezani z Google Maps, skratka, z navodili, kam naj se promet usmeri. In to mislim, da bo veliko cenejši poseg in tudi bolj pač trajnosti in bolj, manj bo dodatno onesnaženega pa presekanega tega zelenega pasu. Tako kot tukaj, to je bil vedno zeleni pas, kjer se ni gradilo, kjer je pač kanjon Kokre ohranjen tako, kot je. Tako da, zdaj bom še šla malo okoli, da ti pokažem malo situacijo. Res sem proti, želim pa, da najdemo skupno rešitev, ki bo dobra za vse. No, to pač vedno nikoli niči za vse, ampak vsekakor, ki ne bo tako posegala grobo v zeleni pas, tu čez je tudi tudi kmetija Ovčan, tudi njemu gre vse čez, ali pa gor Ovsenik čez cesto. Skratka, da se ta pas, ta trasa vsekakor ne začrta tukaj. Tako. Kdor želi, prosim, dajte tudi deliti vaše prispevke, vaše misli, vaše predloge in tako, da se skupaj pač najdemo ustrezno rešitev, ki se bo vsekakor upirala na tisto, kar je že zgrajeno, na potine in ceste, ki so že začrtane, ki so že v funkciji, da se jih eventuelno razširi in da se na določenih strateških točkah naredi nove, manjše žile, manjše pač ceste, s katerimi lahko dostopamo do teh lokalnih, tako kot so ceste, so že tu na polju narejene, jih skoraj nikoli ni tam čez prometa, pač tako, hvala za deljenje, hvala za prispevek, hvala za mnenje in prosim, pomagajte. Hvala. Čau. Aha, nisem se še predstavila. Torej, sem Norma Desan Pikman, intermedijska umetnica, Gesamtkunstwerk NFT umetnica, ki se ukvarjam z kiparstvom, slikarstvom in intermedijo ter povezavo
digital povezavo z NFT in Metaversom, tako na kratko. Tu zadaj je pa projekt Priestesses, se pravi svečenice, ki so tudi del začrtanega projekta parka skulptur tukaj v Pokrškem logu po 6. Tukaj okay, čez, tu je sicer prostorče, ker se jaz vsak dan kopam. In tu čez je Ovčanovo, ki je tudi prizadeto vse s tem predlogom. Tako da, da se vsekakor s tem posegom ne strinjam. Un buste en fleurs, voilà. Et puis il y a toujours ce mouvement de la nature, de l'instantanéité, de l'instant, donc la captation de l'instant. Et puis voilà, donc d'un côté il y a donc ce projet sur la neurodivision solaire, sur le jardin de l'Éden, donc la fleur en épanouissement, voilà. Et puis d'autre part il y a des portraits, donc la porte. C'est de David Michigan, donc plutôt comme Jésus, en fait, et c'est l'image de Saint Thomas, donc l'incrédulité de Saint Thomas, voilà, qu'il veut mettre ce doigt dedans pour voir est-ce qu'il est vraiment mort, est-ce qu'il a vraiment subi, le Saint Thomas qui ne croit pas tellement au miracle, voilà. Voilà le chevalier avec les roses. Voilà, et c'est inspiré un peu de chez les dévotes et puis de certains de chevaliers avec les roses de noblesse. Une biche qui était dans notre jardin. Et puis bon, voilà, donc là c'est l'image de monsieur, donc c'est un Tu je pravzaprav košček zemlje, kjer sem preživela vso svojo mladost. In se sedaj ponovno vračam kot neke vrste, za me neke vrste zatočišče, oazo. In tukaj je tudi nastala cela zadnja serija slik na solarnih panelih. Neurovision Solar Metaverse, The Garden of Eden. Torej slike zadnjih 3 let so tudi nastale tukaj. Tako želim ohranitev tega koščka miru, to oazo, ta zeleni pas, ki je sicer v srcu Kranja, ampak dobenem košček res skoraj nedotaknjene narave in ki ga želim kot takega tudi ohraniti in obogatiti za umetnostjo, za skulpturami in pa za samim tem, za samim samobogatitvijo tega elementov, ki so že prisotni, se pravi gozda, trave, reke, v vsej svoji naravni in divji lepoti. Tako. Priključite se nam. Bomo hvaležni. Hvala. Prav tako govorim tudi o imenu sosedov, katerih, ki so tudi pač ogroženi s tem projektom, torej sosedom, katerih parcele medijo tukaj na Jezerski cesti in ki se bodo, katerih mnenja, želje so tudi prisotna v samem tekstu, ki bo sledil in ki se bo še razvijal z prispevki, samostojni prispevki vsakega posebej. In navedbo njegovih razlogov, želja in nujnosti, da se pač ta trasa, tako kot je začrtana, ne izvede. Hvala.